Fras in Medvard in Fras in Medvard Show. V soboto. Dobro jutro, želiva Marko in Tomaž. Dobro jutro. In danes zjutraj sem ugotovil, da lahko zgodaj zjutraj v Mariboru vidiš tujce, ki ne vedo, kje so. Res? Ja. A, so imeli malo... Ja, tako gledajo, ne? Istočasno pa lahko vidiš tudi domačine, ki ne vedo, kje so. Tako. Si pomagal kateremu od teh? Ne, Ne? jaz nisem dovolj strokovno usposobljen za kaj takega. To so ene druge ustanove, ki lahko pomagajo. Ok, Ampak pomoč je treba sprejeti najprej. to pa je druga, ja? Evo, je pa pretežno jasno zunaj. Jaz pa nisem nič videl danes posebnega. Ne, ko krt si prišel, pravilno. Tudi to je včasih. Samo ono nadaleč, veš, ko vidiš nekoga, pa ne gre proti tebi, ampak pač neki je samo pa... Tako fajn, ne? Ko zgodaj zjutraj na morju, recimo. Ja, Ko nikjer še nič ni, samo kak je ribar, pa kak je kelnar. tako, To je super. krasno. Tako, evo. In hvala lepa, da se tudi danes prebujate z nama. Hvala lepa, dobro jutro. Jutro. Izvrsten komad So Easy to Fall in Love in Olivia Dean na tem radiju. Ja, res lepa skladba za to sobotno jutro. Ni pa bilo tako lepo včeraj popoldne, ko je doma skoraj eksplodiral pralni stroj. Kak spet? Ja, ne vem, pa zdaj ga je treba menjati enostavno. Prej je bilo nekaj, ko se je dalo popraviti, zdaj pa včeraj pač pere, ne, tisto normalno, lučka pa da še en spin, ne, da še vun se ožeme Ja. do konca. Pa naenkrat nekaj slišim, ne, nekaj, da da zvok, ki ga še nisem slišal pri pralnem stroju. Grem gledat, pride Jana zraven, gleda, jo, poglej spodaj, in je spodaj bliskalo vun, Juj. prav, in sem samo kabel vun. Bilo je prav neki kratki stik, ali nekaj je delalo, pa bliskalo je, tako da, aha, Super. Adio. Saj, ne da bi, samo ful bi bilo smešno, če bi. eksplodiral. Mislim, da ti ne bi bil tam, neki pač A, da me drugje. ne bi bilo, pa bi bajta zgorela. Ne, da bi bil ne vem, v dnevni, ne? Ja, ja. Pa je samo naredilo Kaj si ti nor? ti vrate od stroja preletele v kuhno. Tako da Jo. 2 ali 3 smo ga že popravljala, sploh ga ne bom več vklopil, nič, samo odnesel ga bom. Tako. In je to. Ja. Jaz ti to svetujem. Ja, jaz tudi sam sebi sem svetoval včeraj. No, super. Boš videl, kako bo pol fajn, ko bo samo Ja, prvi komaj čakam. par let, bo pa isto, ne? Na današnji dan v zgodovini človeštva. Danes je 11. julij, spoštovane in spoštovani, zato bomo preverili, kaj imamo na Kaj imamo? današnji dan. Na današnji dan so se rodili Mojmir Sepe, slovenski skladatelj zabavne glasbe in dirigent, tudi Giorgio Armani, italijanski modni oblikovalec, Richie Sambora, ameriški kitarist iz Bon Jovija, ne? Ja, ko smo ga malo prej slišali, ne, Bon Jovija. Ja. In pa Lil Kim, ameriška reperka. Ti so se rodili na današnji dan. Na današnji dan pa so umrli Sir Laurence Olivier, angleški gledališki igralec, tudi Tommy Ramone, mađarsko-ameriški bobnar. Tako. Tony Ramone je bil Madžar, Tako. toliko samo. Punk je prišel iz Madžarske. Špil, ja. In pa Shelley Duvall, ameriška igralka, se spomniš? Ne, Če bi jo pogledal iz Prvič čujem. onega The Shining, čakaj. tam ko Jack Nicholson vseka noč sekiro, pa prije skozi lukno pogled. A ja, to ta. Ne? Okej.
Aha, vidim, ja. Dobro, ja. Ja, pa se je dogajalo na današnji dan leta 1893, ko Kichi Mikimoto pridela prvi biser. To pa je kar za križanke, ne? Ja. Japonska pridelovalka biserov. Samo tista je Ama. Ona Ama, ja. Leta 1899 Giovanni Agnelli ustanovi podjetje Fiat, Ja, eden od redkih, ko ni dal po sebi, ne? ja, ker pomeni neka italijanska avtomobilska tovarna ali nekaj je kratica. Sicer pa družina Agnelli tudi ima preko nogometni klub Juventus. A ja? Ja, Okay. zato imajo dosti denarja. Pa še mutijo. To pa taksi. 150 let. To pa taksi. Leta 1919 Nizozemska uvede 8-urni delavnik in proste nedelje. Skoro tako mama mi dva Ja. se držima, ne? Že 100 let. Dobro, zakaj? Okay. Leta 1952 v Poletovih podobah in povestih začno izhajati Mustrove Zvitorepčeve prigode. Leta 1962 se zgodi prvi satelitski televizijski prenos čez Atlantik. Leta 1982 na svetovnem prvenstvu v nogometu Italija v finalu s 3-1 premaga zahodno Nemčijo. Hvala Bogu. Leta 1987 po ocenah OZN število prebivalcev Zemlje preseže 5 milijard. Leta 87. Nas je bilo 5 milijard, danes pa nas je skoraj duplo. Tako smo Niti se ne poklepili. 50 let. In pa tudi ena črna pika na današnji dan v zgodovini leta 1995 se začne srebreniški genocid. Ja, super. Zadnjič sem spet gledal en dokumentarec in pričevanja o vsem tem. Prav... Grozno. Najraje imam to, ne, veš, ko so ta obeležja za drugo svetovno vojno, pa vse te floskule nikoli več. Ja. Zato, da si bomo zapomnili, da nikoli več. Kak nikoli več? To pa 700 krat vse povsod. non-stop. Samo na drugih lokacijah. Ja. Tu pa mimo grede sredi Evrope, pa ni se zgodilo nič. Tako. Ne, če že zdaj nam ni mar za... Tudi ko sem bral, kako dolgo še se vse to vleče, itak zapomnili se bomo zavedno, ampak ne, pol ono komaj dobli so ga, ne vem, 12, pol je bilo ono, pol je 221, komaj bil. Pa še kuj nekaj. Pa še kuj niso vsi našli vseh svojih, to pa tak pa kuj nekaj. Je pa med drugim danes tudi svetovni dan prebivalstva, tako da vsi prebivalci bilo česa. Vse najboljše. Gospa Repincle je domač? Vse domače, Petržil, Bob, Goreja, kaj čete? Po čem pa je? Praktično zastojn! Ta vikend na mariborski tržnici. No, pa dajmo preveriti, kaj ti v tem studiu, kot sva rekla, že ekstremno diši in pa v najni družbi tudi vodja mariborskih tržnic, gospa Nataša Matijevič. Nataša, dobro jutro. Dobro jutro, Nataša. Ja. Da ne boš mislila, da govoriva samo o zelenjavi, ko rečemo, da v tem studiu diši. A ja? Vidiš, kako to, ne? Soboto jutro že. Nataša, bomo se potem lotili stvari, ki si jih prinesla, ampak dajmo najprej preveriti. Mislim, jaz vem, da je vse na tržnici, ampak ko ti poveš, zveni bolj, ne? Ko da je več in ko da je bolj dobro. Pa ti več veš, mi dva se spomne, solata je pa paradajz, ne? Pa klasično. Ja, res je, ko se sprehodiš zjutraj po tržnici med branjakami, med vinami, sploh vidiš, kaj vse je na tržnici. Ja. Torej, zdaj je res ponudba, vsak dan prihaja kaj novega, zdaj so že stročji fižoli, niso še visoki, nizki so, zeleni, rumeni, tisti široki, okrogli, kiflar, mali, nizki. Ni ga boljši. Greš v mesnico po zaseko od cvirke in že jo imam na kosilo, ki je na voljo. Danes sem videla tudi že endivijo solato, tisto skravžljeno zeleno, temno zeleno endivijo, radič solato. Poleg seveda paradižnikov, paprike, čebule, mlade čebule, rdeče čebule.
Veliko je marelic, veliko je sadja, tudi nova jabolka, nove hruške, maline, robide, torej sezona marmelad, sezona kompotov, sezona pit, sadnih, štrudlov in ostalih dobrot. Zakaj jaz dobim kurjo kožo vedno? Jaz tudi, vedno. Kako je to možno? Zato, ker mama rada vse to. Pa da nekdo našteva hrano, mislim, niti ne hrano glavno, pač pakuj mi zraven. Jaz sem že prejšnji teden predlagal, da snema Nataša tako so pravljice, da našteva zelenjavo, hrano. Poslušamo lahko do 3 vjutraj. Naredi si Nataša YouTube kanal. Tako, boš videla. Začni. Bomo ti mikrofon nekaj zrihtali. Tako. Okay, kaj pa, seveda, na glavni mariborski tržnici je po eni strani razumljivo, ne, če je vse v redu z vremenom. Kaj pa okoliške tržnice? Ne pozabiti, seveda vsi, ki niste doma v centru mesta, imate okoliške tržnice, torej tržnica Tezno, petek, sobota zelo dobro založena in pa seveda tržnica v Radvanju, ta je v soboto zelo dobro založena, več kot 20 ponudnikov domačih pridelkov, od tudi mesa, kruha in pekovskih izdelkov, in pa mala tržnica, to je tista tržnica pri Kolodvoru, je tržnica, ki ima veliko lepo mesnico, samopostrežno trgovino, pekarno, tudi veliko sadja in zelenjave in pa seveda trgovino brez plastične embalaže, to je naša zelena jabolka, v kateri lahko kupite vse na rinfuzo in prihranite malo z embalažo na tem planetu. Tržnica Pobrežje je prav tako zelo dobro založena, petek, soboto, tudi v sredo že. Ne pozabimo na tržnice na pokopališčih, ko iščete sveče, rezano cvetje, lončnice, cvetje, so tu naše tržnice na obeh pokopališčih. Na Dobravi imamo 2 močni stojnici in pa na Pobrežju, na tej promenadnem delu na cesti so hiške in pa od zadaj pri fitnessu je ena lepa velika cvetličarna, ki ima tudi veliko ponudbo lepega, dobrega cvetja in pa sveč. Tako da tržnice, tudi taborska tržnica, ne pozabi, petek, soboto mesnica na taborski tržnici in pa veliko dobre zelenjave. Veliko je branjevcev, ki prodajajo na različnih tržnicah, torej imamo kmetijo, ki prodaja na pravzaprav vseh, razen na mali tržnici, torej jo vidite črnke na veliki tržnici, na Pobrežju, v Radvanju, na Taboru. In to so kmetije, ki so res tako velike, da si lahko privoščijo, imajo dovolj otrok, da lahko vsak na eni tržnici prodaja. Svetovno. Kako je fajn to poslušati. Imamo lepo Maribor pokrit s tržnicami. Ja, res je. Založeno vse skupaj. Tudi kmetija Vogrin ima tudi 3 otroke, vsi so naredili kmetijsko fakulteto in vsak na svoji tržnici in pol tekmujejo, kdo bo več predal. Zelo simpatični so in zelo taki lušni. Ok, torej tržnice okoliške in glavna mariborska tržnica, torej založene tako, kot se spodobi. Kaj več pa povemo že čez dobre 3 minute, dajmo si en komad privoščiti, pa da vidimo, kaj si danes prinesla in kaj bomo danes za kosilo, v bistvu, ne? Ja. Preverimo, evo. Gospa Repincle, domač? Vse domače, Petržil, bob, gore, kaj čete? Po čem pa je? Praktično zastojn! Ta vikend na mariborski tržnici. In je 16 minut čez 8, v totem studiu še enkrat več pozdravljava vodjo mariborskih tržnic, gospod Natašo Matijevič. Nataša, dobro jutro še enkrat. Dobro jutro. Okay, povedali smo že, da so vse okoliške in glavna mariborska tržnica založene do v nulo, v bistvu, ne? Vse je na voljo povsod, tako da dajte se odpraviti, ne? Evo, zdaj, če pogledamo ven pri šipi, že vidimo gospe, ko grejo s temi vozički lepo, da se lahko fejs nabašajo, da ne rabijo vlačiti. Fajn je, ko jih vidim z vozički, ker pol ne gledajo, kaj bodo vse nesle, ne? Ker ko nabašajo voziček, ni več treba nositi. Tako, ne? In lahko lepo pelješ. Sicer pa se dajmo zdaj posvetiti temu čudovitemu vonju v totem studiu, kaj ti diši prav po tržnici. Nataša, kaj si danes prinesla? Te izjemne, v bistvu bi to lahko bil na vasi poročni šopek, če mene ali pa en aranžma v enem lepem ambientu. Na mizi, gor lepo na mesto rož. Ko neki popluhi. Torej, danes sem se prav hotla sem vama prinesti
Vse, kar je v košarici, so različne stvari. Torej, če začnemo od paradižnikov, velik rdeč, pa mali, pa podolgovat češnjevec, pa rumeni mali češnjevec, pa oranžen paradižnik, pa kumrce tamale, pa srednje, pa podolgovate, pa paprika rumena. Ta na vrhu je huda, pazite, kako ste jo jedla. Čebulo imata, torej belo čebulo, rdečo čebulo. Ena taka prava poletna solata, in da ne bo solata samo solata, bo zraven še sirček. Še Dva sir? sira imamo zraven, od Frešerja. Torej, mi imamo v paviljonu 2 sirarja, en boljši kot drugi, se ne vem, katerega bi priporočala, ker sta oba dobra in oba moramo probati. Tako. Torej, pri bedračih je čiriček, kozji sir, pol mehki, pol trdi, no? In pa pri Frešerjih tudi mehki kravji sir, ki si ga boste lahko narezala na solato, in ker bo zraven verjetno dobro bučno olje, si bosta še potunkala noter na koncu tole slast žemljico. Žemljica je pa ročno narejena, maslena, pečena žemljica, res je dobra, morate jo probati. Od koga pa je žemljica? Ja, žemljica je pa od Brnikov, to je pa ta kmetija iz Koroške, ko imajo krušno peč in v bistvu ves ročno narejen kruh, res dober, morate probati, če ste ljubitelji kislih kruhov ali pa rženih kruhov, so oni pravi naslov v mestu, da jih dobite res dobro. Lepa je, sem pogledal, že pa ful diši, so te vrečki. Žemljica? Ja, res je lepa. In za desert boste dobila še vsak eno sveže mlado jabolko in pa malo hruškico, tako da ja, danes boste kar uživala. Kak zdravo. Samo zdravje. Ja. Neverjetno. Zaradi tebe, Nataša, bova midva morda čakala tam 90 plus. Ja, 92, to je ta meja, ne? Če zdravo ješ, da doživiš. Res je. Problem je edino ta, da vse, kaj si naštela, ful paše k drugim stvarem zraven. Ja, res je, tukaj bi ti en žar, ne en steak žar ali pa... Pa 7 kil kajmaka, pa lepinje. Ja, pa tak malo, ne? Pa zasplahnit, pa veš. Pa pol neki se zbalansira skupaj, ne? Ok, Nataša, kaj pa je zdaj s paradajzi na tržnici? Festival se bliža, ne? Imaš že kdo? In če boste danes pogledali našo Facebook stran, boste videli našo branjevko, ki ima v rokah 1,90 kg, mislim, da je ta paradižnik, ki ga ima v rokah. In ne samo enega, polno mizo ima takih debelih bajsekov, ki jih je prinesla na tržnico. Jaz ne vem, kaj delajo z njimi, ampak res ima eno sorto, ki je rekla, da je podivjala, in očitno je res podivjala, ampak še vedno je čas, ne, ta sicer ne bo ostal do festivala paradižnika, festival paradižnik bo šele avgusta. Še imate čas, da vzgojite svojega pravega, debelega in se prijavite na tekmovanje. O paradajzu zdaj govori Nataša. Ja, o paradajzu, debelem, velikem. To ste verjetno že izrihtali. To se nam dogaja redno, ja, vsem se mi zdi, da ko kuhamo, naši gospodje kar rastajo. Ja, seveda. Ja, to bo svetovno, ne? Ker zdaj se že nakazuje, ne? Zdaj, če tu že ima gospa neke velike, to... Je trend, torej se zna zgoditi, da bomo letos tolkli rekorde na paradižniku, ampak vseeno petek 21.8. pridite in na strokovni del, na degustacijo in pa na ocenjevanje najboljšega paradižnika. V petek in soboto, če vam bo zrastel, prinesite svojega velikana. Torej vsi paradižniki nad 700 gramov bodo dobili nagrado in potem bomo iz vseh, ki bodo prispeli, skuhali eno dobro paradižnikovo juho in seveda Italijamo fest, ki bo v petek in soboto, kjer bomo za italijansko glasbo, dress codom in pa pijačo pravzaprav zasegli celo tržnico. Svetovno. Ok, dajmo malo povedati več o Italijamo festu, če še slučajno kdo ne ve. To bo taka zabava v bistvu, oziroma dogodek, ki bo temeljil na italijanskih stvarih, torej na hrani, muziki. Velika ponudba bo italijanske hrane, velika ponudba bo hrane iz paradižnikov, torej s paradižnikovimi omakami, picami in ostalimi jedmi, paradižnikove juhe in seveda aperol špric ne bo manjkal, italijanska hrana, ena lepa italijanska taka oblekica,
poletna na koncu sezone in pa verjetno se bomo tudi zavrteli v kakih ritmih. DJ nas bo razveseljeval 2 dni in pa seveda ne bi bilo tega, če ne bi bilo Faktum eventa, ki nam je preskočil na pomoč in organiziral ta čudovit dogodek, ki se ga že vsi veselimo. Super. Evo, tako da upam, da še pridejo kakšne vespe, da malo zakurbljajo, pa skuteri. Pridejo. Tudi tisti Fičo, Cinquecento, res? tisti tamali, pridejo. Torej, lepo bo na oko in pa na krožniku. Dišalo bo, ne, to je pol super, ko je ta kombinacija, ne, pravi, da diši fajn po italijanski hrani in pa po auspuhu iz teh mopedov pa fiček. To je tako na morju, ne? Na morju. Ko gre skuter mimo pa si... Torej, kar nekaj takih pravih primerkov vez bomo lahko videli. Super. Lušno bo. Evo pa zdaj še imate 1 mesec časa, da si zrihtate fraj lepo, da planirate. Kdaj je ta festival? Torej, petek 21.8. začnemo že ob 9. na strokovnem delu, po 10. uri na družabnem delu in pa zaključimo v soboto enkrat pozno zvečer, ko se bodo italijanski ritmi, glasba in pa dobri koktejli mešali z našo dobro voljo. Tako. In dokler ne začne nekdo pet Đurđev dan. Takrat veš, da je čas, da zaključimo, pa gremo domov. Nataša, hvala lepa, hvala, da si vse to prinesla. Res lepo se zahvali branjevkam in branjevcem. Z velikim veseljem polnijo košarice. Pozdravi jih, objami jih v najinem imenu. Pozdrave prenesi tudi v mlečno-mesni paviljon. Tako, v bistvu vse je tu dol po Koroški. Vidva pa uživajta, ko bosta hrustala te dobre tržnice. Hvala lepa. Hvala lepa. Pregled tedna. Žan Karničnik se je vrnil v NK Maribor. V tem studiu so gostovali Nika Zorjan in Il Divji. Vse pogovore najdete v audiošpajzi na totiradio.si. Ministrstvo za lokalno samoupravo, kohezijo in regionalni razvoj je svoj sedež formalno preneslo v Maribor in tako postalo prvo ministrstvo v Republiki Sloveniji s sedežem izven Ljubljane. V raziskavi, v kateri so zajeli 761 evropskih mest, je Maribor po kakovosti zraka pristal na 516. mestu. Ok. Na svetovnem prvenstvu v nogometu smo dobili še drugega polfinalista, poleg Francije je to postala še Španija, ki je v četrtfinalu z 2-1 premagala Belgijo. NK Maribor pa se v Ljudskem vrtu na zadnji pripravljalni tekmi pred novo sezono pomeril s Charltonom iz Londona, rezultat je bil 1-1. To je bil pregled tedna v 3 stavkih, ki to niso, ker jih ni niti 7. 3 zabavna dejstva o krtih. Moram vsake toliko časa malo nazaj na živali. Ja, vse prav. Okay. Ja. Prvo, krti lahko vohajo z vsako nosnico posebej in tako v delčku sekunde ugotovijo, kje je plen na levi ali na desni. Okay. Se pravi, lahko na levi voha, ne vem, murke, na desni pa govnačevo kuglo. Tako. Ja. Drugo, krtovi rovi so en velik sistem, ki se lahko raztezajo tudi po več 100 metrov. V tem sistemu je več nivojev, sobane za spanje, shrambe za hrano in rovi za pobeg. Vse ima pripravljeno, ne? Ne bi kdo presenetil. Tretje, krti imajo zelo hiter metabolizem in nekatere vrste krtov morajo vsak dan pojesti toliko hrane, kolikor tehtajo. V nasprotnem primeru lahko v roku 24 ur umrejo. Tako hitro. Ja? Si predstavljaš, da je mogel vsak dan 105 kil pojesti, ali 110, a koliko imaš? Ali 120, ne vem. Je se toliko požere, očitno. Imam še bonus, ja? Njihova dlaka ni tako, kot recimo pri psu ali mački, kjer naravno raste v eno smer, ne? Če mačko kontra pobožaš, pač je cela skuštrana, ne? Ja. Pri krtih se dlake normalno gibajo vse smeri, kar pomeni, da lahko v rovih brez skrbi grejo naprej ali nazaj, brez da bi se kje zataknili. In pa bonus 2. Pa dobro. Nekatere krtje samice lahko začnejo proizvajati tudi testosteron, kar povzroči to, da postanejo bolj agresivne in lahko tudi boljše kopljejo. Sem da je to zemljo.
In se to tudi sliši, ne? Če se vležete na tla in date uho na zemljo, dol na travo. Tako? Se spodaj čuje. Ko se mi pa to zgodi? Se spomniš, ko sem enkrat razlagal, ko sem si šel stričt nohte na rokah in sem si postrigel samo eno roko. Ja, se spomnim. No. Zdaj sem vse to skupaj nadgradil, Ja? da sem si postrigel eno roko in en prst. Na drugi. Ja. In sem komaj v službi ugotovil, da sem si 4 prste pozabil. In kaj te je zmotilo? Ne, nekdo vmes, pa sem tu šel. Ko se mi pa to zgodi? 3 zabavna dejstva o... Ugani. Ganem naj kaj smo danes jedla, razmišljam. Žemle? Ne. Ni nič od tega. O pralnih strojih. Ja? Ok, 3 zabavna dejstva o pralnih strojih. Leta 1874 je William Blackstone iz ZDA izumil mehanski pralni stroj. Aha. Kot darilo za rojstni dan svoji ženi. To je, pomagati je htel. Ja. Super darilo. Kaj na rajtelj je bil ali kaj? Ja, tako nekaj si skozi je spuščala, kot da bi rezance delala pa nekaj. Mogoče so oni potem prvi kostanje odvrgli, ne? Ko se je pokvaril. No, kasneje je ustanovil podjetje in začel serijsko proizvodnjo teh strojev. Da? Tako da, to je bil prvi. Je že taki, šlo, ja. Ja. Prvi električni pralni stroj, izdelan za množično prodajo, je bil predstavljen potem leta 1908 in je nosil znano ime Thor. Ja, Thor je bil. Zakaj je bil Thor? Zato, ker je tukaj drugo zabavno dejstvo o pralnih strojih. Vikingi so namreč bili med najbolj iznajdljivimi pri pranju perila. Že dolgo pred pojavom sodobnih strojev so zgodnji pomorščaki, kot so seveda vikingi bili, svoja oblačila čistili tako, da so jih vlekli zadaj za ladjami. Ja. So te dali not vodo in je pol to nenehno gibanje morja in slana voda, piše, da je to bilo presenetljivo učinkovito. Bravo. Ja, so zadnji lepo imeli, ne? Tretje zabavno dejstvo o pralnih strojih, oziroma vsaj stvarmi povezanih z njimi, ne vem, če ste vedeli, jaz nisem imel pojma, ampak detergenti so nastali kot posledica krize, namreč do izuma le-teh je prišlo, seveda za pranje v avtomatskih strojih, je prišlo zaradi pomankanja mila med Prvo svetovno vojno. Ja, in je nekdo pol prašek naredil, ker ni bilo žajfe. Ne? In prvi prašek za avtomatske stroje je bil izdelan že leta 1907. Wow. Se pravi, malo prej, hkrati vse prišlo. Električni stroj in detergent in so že lepo. Veš, kako je to moglo biti fajn. Ko so leta in leta na roke. Ja, Jezus, pri Dravi doli perice bile, ne? Pol pa naenkrat niso več imele močnih rok, ne? Ja, so pa imele bolj gladke roke, ne? To pa je. In so se tudi gospodje malo bolj nasmihali, ne? Ko so hodili. Naše poletje. In to ta osvežitev. Lepo vreme je pred nami in seveda spodobi se, Marko, kot sva prej obljubila, da podeliva 2 karti za Mariborski otok, ki ga imamo tu pred nosom. Absolutno. In kart bomo še podelili ogromno, ampak danes v tem trenutku 2. Če ste se prijavili izključno besedo otok preko SMS-a na 051 220 220. Ja, in tokrat je bil izžreban Matija. Zdravo, Matija. Zdravo. Ja, kaj zdaj, Matija? Kaj te motimo? Ne, uživam pa putanju. To je pa bila laž zdaj tako. Te pa bi pasalo, ne? Malo se namočiti. Stari moj, ne veš kak. Adijo. Vidiš, evo, Matija, jaz ti moram čestitati, ker si dobil 2 karti za Mariborski otok. Bravo, Matija. Odlično. Super, hvala lepa, hvala. Če danes nimaš časa, lahko greš jutri ali pa v sredo, v četrtek, kdaj češ? Super, hvala lepa. Okay. Povej samo še, kjeri lik
ti najbolj obvladaš pri skoku v vodo? Kako se reče, lastoko. Lastok. Lastok. Na Se glavo pravi, direktno. se pravi, greš dan z mosta, dol skakat tudi. Lepo. Ja, evo. Lastovko, ja dobro, gled, če imaš dovolj kil, da lahko narediš lastovko, te vsaka čast. Jaz ne morem, Ja, sem je nekaj skupne. lahko čmrla samo, ne. Ali pa medveda. Ali pa tudi bombo, nekaj. magari, ne. Tako, Matija, čestitke, evo, lep vikend, pa fajn se kopaj. Super, odlično, hvala vam. Ajde, lepo bodi. Enako, hvala vam, adijo. Fras in Medvard in Fras in Medvard šel v soboto.